Vse vas lepo pozdravljam, tako tiste, ki ste tukaj, naši, ki so Soški župniji, v svetišču Marijinega brezmadežnega srca, kjer imamo kip Fatimske matere Božje, kot tudi pozdravljam tiste, ki ste z nami po radijskih valovih katoliškega radija Mir Slovenija in tudi preko televizije Tele pod Kuti. Vsemogočnemu Bogu in vam, bratje in sestre, priznam, da sem grešil v mislih, besedah in dejanju, mnogo dobrega opustil in slabega storil. Žal mi je, zelo mi je žal, zato prosim Sveto Devico Marijo, vse angele in sedmine in tudi vas prosite za me. Nas vsemogočni bo, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Amen. Gospod, usmili se.
angelovemu znanenju, tvoj sin, večna beseda, sprejel človeško naravo v Devici Mariji. Verujemo, da je Marija resnično Božja mati in te prosimo, naj posreduje pri tebi za nas, po našem Gospodu Jezusu Kristusu, tvojem sinu, ki s teboj v občestvu Svetega Duha živi in kraljuje vekomaj. Berilo iz knjige Modrosti. Duše pravičnih so v Božji roki in trpljenje jih ne zadene. Očem nespametnih so se zdeli mrtvi. Njihov odhod je veljal za nesrečo in ločitev od nas za uničenje, oni pa so v miru. Kajti čeprav so po sodbi ljudi bili mučeni, je njihovo upanje polno neumrljivosti in po kratkem trpljenju dobijo velike dobrote, kajti Bog jih je preizkusil in našel, da so njega vredni. Kakor zlato v topilnici jih je preizkusil in kakor žgalno daritev jih je sprejel. V času njihovega obiskanja se bodo zasvetili in kakor iskre po strnišču tekli. Sodili bodo narode in gospodovali ljudstvo in kraljeval jim bo Gospod na veke. Tisti, ki vanj zaupajo, bodo spoznali resnico in tisti, ki so zvesti, bodo v ljubezni pri njem ustrajali, kajti milost in usmiljenje dosežejo njegovi izvoljenci. To je Božja beseda. Bogu hvala. In hitro šla v gore, v mesto na Judovo.
Stopila je v Zaharijevo hišo in pozdravila Elizabeto. Ko je Elizabeta slišala Marijin pozdrav, je poskočilo dete v njenem telesu. In Elizabeta je bila napolnjena s svetim duhom in je vzkliknila z močnim glasom: Blagoslovljena ti med ženami in blagoslovljen sad tvojega telesa. In odkot meni to, da pride k meni mati mojega Gospoda? Glej, ko je prišel glas tvojega pozdrava do mojih ušes, je od veselja poskočilo dete v mojem telesu. Blago ji, ki je verovala, kajti izpolnilo se bo, kar ji je povedal Gospod. Marija pa je rekla: Moja duša poveličuje Gospoda in moj duh se raduje v Bogu, mojem zveličanju. To je Kristusov evangelij. Hvala tebi, Kristus. Dragi bratje in sestre, slišali smo ta evangeljski odlomek, ki je tako zelo adventno obarvan. Marija se je podala na pot k Elizabeti. Podala se je na pot v upanju, da bo svojo zgodbo, svojo skrivnost, svojo poklicanost lahko zaupala sorodnici Elizabeti. Marija torej obišče Elizabeto in ji pove svoje občutke. Pri tem jo seveda tudi Elizabeta prehiti, ker tudi ona pove to, kar ona doživlja. Pomemben je torej ta pogovor med Marijo in Elizabeto. Tudi v našem življenju je pomembno, da se pogovarjamo med seboj. Ne, da si pridigamo, pač pa, da se pogovarjamo. Pogovarjati se pa pomeni tudi znati poslušati drug drugega. Še bolj kot sam pogovor, pa se mi zdi pomembna bližina. Tako bližina sočloveka, kot še bolj bližina Boga. Marija je pod srcem nosila Jezusa Kristusa, ki je torej ne samo človek, ampak tudi pravi Bog. No, dragi bratje in sestre, posebej bi rad pozdravil tiste, ki ste z nami povezani preko valov katoliškega radija Mir Slovenija in preko internetne televizije TV Pot Poti. Zlasti pozdravljam vse bolne in starejše brate in sestre, vse osamljene. V očeh tega sveta se morda počutite odveč, v resnici pa sprejemate iz Božjih rok novo poslanstvo. Poslanstvo molitve, poslanstvo darovanja in trpljenja. Oziroma bolje rečeno, poslanstvo darovanja trpljenja. Nahajamo se torej v Fatimskem svetišču. In ko govorimo o fatimskih dogodkih, fatimska stoletnica pravzaprav še ni končana. Res je, da smo leta 2017 obhajali stoletnico Marijinih prikazovanj v Fatimi, ki so se zgodila leta 1917. Leto 2018 je leto stoletnice, odkar sta dva fatimska pastirčka, sveti Frančišek in Jacinta, zbolela za špansko gripo. No, približno eno leto po zadnjem Marijinem prikazanju in sončnem čudežu se je to zgodilo, da sta zbolela. No, leto 2019 pa je leto stoletnice Frančiškove smrti. To se je zgodilo na prvi petek, 4. aprila 1919, ga je Marija vzela k sebi. No, leta 2020 pa sledi stoletnica Jacintine smrti. Pa se zaustavimo malo v malem Frančišku. Mali sveti Frančišek, torej eden od treh, ki so videli Marijo, nam je lahko za zgled, kako naj bi vdano prenašali trpljenje in ga darovali v dober namen. Lucija, pravi o malem Frančišku, v svoji bolezni je bil junaško potrpežljiv. Nikoli ni zastokal ali potožil. No, Frančišek je zlasti hotel tolažiti Jezusa, ki
ki je že tako žaljen zaradi naših grehov. Tako zelo ljubim Boga, toda On je tako zelo žalosten zaradi mnogih grehov. Tako pravi sveti Frančišek. Dragi bratje in sestre, to je tudi naše poslanstvo. Najprej seveda ljubiti Boga in v tej luči sprejemati trpljenje in ga darovati Bogu. Namenov za darovanje trpljenja je dovolj. Marija je v Fatimi pastirčke prosila, da bi molili in se darovali predvsem za spravrnenje grešnikov, no pa tudi, da bi molili za konec vojne. Zlasti prvi namen je danes še kako aktualen, moliti za grešnike, saj se človeštvo utaplja v grehu in se izgublja v tem, išče srečo tam, kjer je ni. No, zlasti pa vas vabim, dragi bratje in sestre, da bi molili in darovali trpljenje za naš mladi rod, ki je postavljen v zelo težak in zmeden čas. No, pri tem naj nam pomagajo tudi današnje godovnjakinje, blažene drinske mučenke. Dve izmed njih sta bili Slovenki, blažena Krizina Bojanc in blažena Antonija Fabijan. Sestra Marija Krizina Bojanc je bila doma iz župnije Šmarjeta, konkretno iz kraja Zgure. Sestra Marija Antonija Fabijan pa izhaja iz Malega Lipja in se je lastijo v dveh župnijah, v župniji Žužemberk in v župniji Hinje. Blažene drinske mučenke, kot veste, so bile včere Božje ljubezni, živele so na Balah pri Sarajevu. Slišal sem, da se je njihov samostan imenoval Marijin dom. Kako aktualno to ime v Marijinem svetišču. Tam so poučevale, negovale bolnike, pekle kruh za otroke ter pomagale siromakom in beračem. Sovražniki, četniki so 11. decembra 1941 obkolili Marijin dom, ga oplenili, zažgali, redovnice pa odpeljali v jedništvo. V ledenem mrazu bosanske zime se je tako začel križal pot redovnic, ki v naglici niso mogli vzeti s seboj nobenega dodatnega oblačila. Vseh pet sester so četniki pri temperaturi okrog minus 20 stopinj Celzija, slabo obute in oblečene, ta dan odgnali peš po zasneženih gorskih poteh proti 65 km oddaljenemu Goraždu. Nastanili so jih v vojašnici, kjer so po noči pijani četniki vdrli v sobo. Sestre so poskakale skozi okno ven, da bi ohranile zvestobo svojim redovnim obljubam, da bi ohranile čistost. No in torej so skočile skozi okno in se pri tem zelo poškodovale. No in čeprav so bile že hudo poškodovane zaradi padca, so jih četniki potem pobili. Dragi bratje in sestre, kruta zgodba. Kruta zgodba, kot se sliši, pa vendar lahko čestitamo drinskim mučenkam, da so ostale zveste Bogu in redovnim obljubam, kako na mestu so bile besede iz berila, ki smo jih slišali. Duše pravičnih so v Božji roki in trpljenje jih ne zadene. Po čem nespametnih so se zdeli mrtvi, njihov odhod je veljal za nesrečo, oni pa so v miru. To lahko trdno verujemo o drinskih mučenkah, pa tudi o drugih mučencih in mučenkah. Naj nam bodo vsi svetniki pri Bogu, pri prošniki in za zgled, za vse nas, zlasti za naš mladi rod. Amen. Dragi bratje in sestre, zbrani smo ob Devici Mariji, ki je naša priprošnica pri Bogu, zato iz srca prosimo zdaj po njej Troedinega Boga. Jezus, najbolj zaupamo srcu Tvoje Matere Marije,
in nas ljubi in usmerja k tvojemu presvetemu srcu. Prosimo te, usliši nas. Dragi Bog, češčenje Marijinega srca je eno od poti, ki nas zagotovo pelje k tebi. Odstrani sliherno oviro na tej poti in daj, da bo po tej poti stopalo vedno več ljudi. Prosimo te, usliši nas. Dragi Bog, prosimo te za škofe in duhovnike povsod po svetu, da bi vedno znova izročali in zaupali svoje vernike Marijinemu srcu in po njem tebi. Prosimo te, usliši nas. Bog, ki navdihuje svetnike, naj na priprošnjo blaženih vinskih učenj te prosimo, pomagaj nam izpolniti vse naše obljube, od krstnih obljub do obljub, ki so v skladu za našo življenjsko odločitvijo. Prosimo te, usliši nas. Pomagaj nam, da se bomo po zgledu fatimskih pastirčkov radi žrtvovali za spreobrnenje grešnikov in delali pokoro tudi za lastne grehe. Prosimo te, usliši nas. In še po posebnem namenu, prosimo, Gospode. Prosimo te, usliši nas. Gospod Jezus Kristus, veselimo se tolike lepote tvoje nebeške Matere Marije, uslišene prošnje, ko milostno posreduje za nas, da bi bila tudi naša pot življenja vsa čista in vsa sveta, dokler se ne srečamo z njo pri tebi, kjer živiš in kraljuješ vekovaj. Amen. Te hvalimo, slavimo in poveličujemo.
v moči Svetega Duha, je spočela Tvojega edinorojenega Sina in v slavi devištva rodila sveto večno luč Jezusa Kristusa, našega Gospoda. Po njem Tvoje veličanstvo hvalijo angeli, molijo in v svetem spoštovanju slavijo vsi nebeški zbor. Prosimo, sprejmi z njimi vred tudi našo hvalnico, ko zaupno kričemo. Svet, svet, svet si ti, Gospod, Bog vsega stvarstva, polna so nebesa in zemlja Tvoje slave, hozana in šala, blagoslovljen, ki prihajaš v imenu Gospodovem, hozana in šala. Dobri Oče, po Tvojem Sinu, našem Gospodu Jezusu Kristusu, te ponižno prosimo, sprejmi in blagoslovi te svete in čiste darove. Darujemo jih predvsem za Tvojo sveto vesoljno cerkev, po vsem svetu ji naklanjaj mir in edinost, jo varuj in vodi. Darujemo jih združeni s Tvojim služabnikom, našim papežem Frančiškom, našim škofom Stanislavom in vsemi pravovernimi, ki si prizadevajo za katoliško in apostolsko vero. Spomni se, Gospod, naših živih bratov in sester, ki ti jih danes posebej priporočamo, in vseh, ki so tukaj zbrani, njihovo vernost in odanost poznaš. Zanje ti darujemo in tudi oni darujejo to hvalno daritev zase in za vse svoje, za odrešenje, srečo in blago. Svoje prošnje in darove prinašajo tebi, večnemu, živemu in pravemu Bogu. V občestvu z vso cerkvijo se spominjamo vseh Tvojih svetih. Slavimo najprej častitljivo vedno Devico Marijo, Mater našega Boga in Gospoda Jezusa Kristusa, njenega ženina svetega Jožefa, svete apostole in učence, Petra in Pavla, Andreja in vse svetnike. Po njihovem zasluženju in prošnjah nas vedno povsod varuj in brani. Sprejmi torej milostno, Gospod naš Bog, to daritev svojih služabnikov in vse svoje družine. Vodi naše dneve v svojem miru, reši nas večnega pogubljenja in pridruži nas svojim izvoljenim. Blagoslovi in sprejmi, o Bog, to daritev. Naj bo duhovna in tebe vredna, da nam postane telo in kri Tvojega ljubljenega Sina, našega Gospoda Jezusa Kristusa. Tisti večer pred svojim trpljenjem je Jezus vzel kruh v svoje svete in častitljive roke, se ozrl v nebo, k tebi, Bogu, svojemu vsemogočnemu očetu, te počastil in zahvalil, kruh razlomil, dal svojim učencem in rekel: vzemite in jejte od tega vsi, to je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je po večerji vzel v svoje svete in častitljive roke tudi veličastni kelih, te počastil in zahvalil, ga dal svojim učencem in rekel: vzemite in pijte iz njega vsi. To je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov. To delajte v moj spomin. Tvojega Sina, našega Gospoda.
Tvojemu neskončnemu veličanstvu darujemo od Tvojih darov čisto, sveto in brezmadežno žrtev, sveti kruh večnega življenja in kelih neminljivega zveličanja. Milostno in dobrotno poglej na te darove in jih sprejmi, kakor si sprejel darove svojega služabnika, pravičnega Abela, našega očeta Abrahama, ter sveto in čisto daritev svojega velikega duhovnika Melkizedeka. Vsemogočni Bog, ponižno te prosimo, naj ti darove tvoj sveti angel prinese na nebeški oltar pred tvoje Božje veličanstvo, da bomo vsi, ki od tega oltarja prejmemo presveto telo in kri tvojega sina, polni milosti in vsega nebeškega blagoslova. Spomni se, Gospod, tudi naših bratov in sester, ki so odšli pred nami v večnost, znamenjem vere in počivajo v miru. Zlasti se spomnimo vseh Marijinih častilcev, ki so odšli od nas. Prosimo te, podeli tem in vsem umrlim v Kristusu življenje, luč in mir. Tudi nam, svojim grešnim služabnikom, ki zaupamo v tvoje neskončno usmiljenje, daj milostno delaš v družbi svojih svetih apostolov in mučencev, Janeza, Štefana, Matija, Barnaba, blaženih drinskih mučenk, svetega Frančiška in Jacinte, blaženega Alojzija Grozdeta in vseh svetnikov. Sprejmi nas v njihovo družbo, ne po našem zasluženju, ampak po svojem usmiljenju. Vse to prosimo, po našem Gospodu Jezusu Kristusu, po njem ti, o Bog, nenehoma vse te dobrine ustvarjaš in posvečuješ, oživljaš, blagoslavljaš in nam deliš. Po Kristusu, s Kristusom in v Kristusu, tebi, vsemogočnemu Bogu Očetu, v občestvu Svetega Duha, vsa čast in slava na vse veke vekov. Amen. Marija je pred nami kot tista, kot naša mati in tudi kot tisti zgled, kako izpolniti Božjo voljo. Glej, dekla sem Gospodova, zgodi se mi po tvoji besedi. Da bi bili tudi mi tako res na razpolago Bogu, da bi z vsem srcem rekli, zgodi se tvoja volja, molimo, kakor nam je naročil Gospod. Oče naš, ki si v nebesi, posvečeno bodi tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kakor v nebesi, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne uvedi nas v kušnjavo, temveč reši nas hudega. Reši nas vsega hudega, vsemogočni Oče. Podari nam mir v naših dneh. Usmiljeno pomagaj, da se bomo varovali greha in bomo varni pred vsakim nemirom. Ko polni blaženega upanja pričakujemo prihod našega odrešenika, Jezusa Kristusa. Tvoje je kraljestvo, tvoja je oblast in slava vekomaj. Gospod Jezus Kristus, tvoja mati Marija in drugi svetniki in svetnice nas spremljajo na poti življenja. Ne glede na naše grehe, ampak na vero svoje cerkve, utrdi jo v miru in jo vodi k popolni edinosti, da se izpolni tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Amen. Gospodov mir, bodi vedno z vami. In s tvojim duhom. Kakor je Marija stopila do Elizabete, je primerno, da tudi mi stopimo drug do drugega in podelimo med seboj pogovore Božje ljubezni in Božjo bližino. Podajmo si roke v znamenje miru in sprosti.
odjemlje grihe sveta. Gospod, nisam vredan da budeš ženi, ampak reci da ti sila in ozdravljena moja duša. Blagor povabljenim na Gospodovo gostijo. Thank you.
Naj v nas razodevajo tvoje usmiljenje. Zveličaj nas po svojem sinu, ki je postal človek iz device Marije in s teboj živi in kraljuje veko maj. Amen. Tako, na koncu samo še zahvala vsem, ki ste prišli sem, ki ste priromali sem na roke in tudi tistim, ki ste molili z nami v radijskih valovih. No, posebej bi nadaljavo pozdravili vse naše Slovence po svetu, torej tudi zdomce in zamejce, ki ste bili z nami v teh trenutkih. Skratka, tukaj se dobivamo vsak mesec, načeloma na soboto po 13. mesecu, izjemoma lahko tudi kakšno drugo soboto v bližini 13. zato ker se je Marija v Fatimi prikazovala na 13. v mesecu. Marija se je sicer prikazovala od 13. maja do 13. oktobra, no tukaj pa imamo navado, da se dobivamo vsak mesec. Dolgo časa ste se dobivali prav na 13. no zdaj se v zadnjih časih na soboto okrog 13. No, če mogoče koga zanima, ki je Kisovec, torej najlažji dostop je po avtocesti, izberete izvoz Trojane in se spustite v Zagorsko dolino in preden pridete v Zagorje, je kraj Kisovec, cerkev pa se nahaja na Lokah, ki je levo od Kisovca. No, naslednji romarski shod načrtujemo za soboto 19. januarja, torej na soboto po 13. januarju, ko bodo med nami kolovraški farani s svojim župnikom. Torej, nekateri priromajo sem že redno prav na romarski shod, lahko pa priromate v Kisovec tudi kdaj s potoma. Župnije rade organizirajo romanje, pač župnijsko romanje in se s potoma ostavijo tudi tukaj pri Fatimski Mariji. Na oboznanil pa samo še to, na razpolago tudi jo spomnim, kako lepo piše v Svetem pismu, da je Marija vse te stvari ohranila v svojem srcu in res vam želim, da bi tudi vi čutili z Marijo, sploh da bi preostanek adventa preživeli z njo, tako bo najlepša priprava na Božič. Ponesimo s seboj Božji blagoslov. Gospod z vami. In s svojim duhom. Naj vas blagoslovi in varuje vsemogočni Bog Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Pojdimo v miru. Bog.